pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili hruškino pito z ogromno hrušk, več kot kilogramih lahko stlačite v to pito. Zakaj nimamo roki, imam samo hruške, pa zato, ker se peče. Dolg se peče, še en ura, pridite. Da pogleda, da vam vse pokažem, kako bo zgledala. Evo jo, hruškina pita z drobljencem. Pri sadnih pitah je itak v ospredju sadje. Tukaj imamo danes res dobre hruške. Testo, ki smo ga pripravili za pito, je enostavno za narediti in ne vsebuje sladkorja. Mi smo sicer dodali malce vaniljevega sladkorja, ki bi ga lahko izpustili. Primerno tudi za slane pite, če bi želeli, ampak dobra stvar te pite, tista najboljša, kar pa mene, če mene vprašate, je pa ta drobljenec na vrhu, v kateri imamo ovsene kosmiče in orehe oziroma pekane. Njami! Moko, vaniljo, sladkor in sol stresemo v posodo. Na kocke narežemo ohlajeno maslo. Takole na najmanj neroden način narežite maslo, a ne, kot sem ga jaz, pri testu za pite je pomembno, da imamo hladne sestavine, kajti tako bo potem testo res hladno oziroma krhko prišlo. Je pa še ena posebnost tega testa, ki ga pripravljamo danes, izredno malo sladkorja ima, kar ga naredi super za takrat, ko želimo nadeve pit narediti bolj bogate in bolj sladke. Če pa spustimo vaniljev sladkor, je pa tole tudi odlično krhko testo za slane pite. Pa v multipraktiku je najboljši. Prilijemo hladno vodo in zmešamo. Testo takole sploščimo nekje v obliko enega kroga, da ga bomo potem lažje razvaljali. Zavijemo ga v folijo za živila, zdaj pa damo tole v hladilnik za pol urce, da se fajn sledi in potem nadaljujemo. Medtem, ko hladimo testo za pito, pripravimo drobljenec. Ta drobljenec bo šel po vrhu hruškinega nadeva. Za začetek sem tukaj grobo nasekljal pekane. Pekani so preprosto samo druga različica orehov in če jih slučajno ne najdete v vašem Lidlu, kupite pa orehe. Lahko date pa tudi kakšne mandlje ali pa druge oreške lešniki, ki bi bili tudi super. Poleg pekanov bo posebnost tega drobljenca, bomo dodali noter še osene kosmiče. Ti osene kosmiči bodo dodatno poskrbeli za hrustljavost. Nasekljane pekane, osene kosmiče in sladkor stresemo v skledo. Dodamo moko in začimbe. Vse te sestavine premešamo, zdaj bomo dodali pa še na drobne kocke narezano maslo in potem kar z rokami vse skupaj pregnetemo, gnetemo pa toliko časa, da dobimo tako peskasto teksturo. Lahko pa tale drobljenec enako kot testo pripravimo tudi kakšen dan naprej, tako da je pita 1, 2, 3 pripravljena, če se vam mudi ali pa če vam tako boljše se izide. Dodamo ohlajeno maslo in dobro pregnetemo. Prestavimo na hladno. Torej, tukaj imamo kilogram hrušk. Hruške sem zbral zato, ker sem res dobre našel zdaj v Lidlu. Lahko bi pa tole tudi recimo z jabolki naredili. Je pa fino pri tej piti, ker damo res ogromno sadja. Kila hrušk je kar velik. Tole bomo zdaj olupili, narezali na šnitke, potem pa še malo z limoninim sokom in pa moko in sladkorjem. Hruške olupimo, razpolovimo, izkoščičimo in narežemo na tanjše rezine.
dodamo limonino lupinico, limonin sok in premešamo. Skoraj smo že pri koncu s hruškinim nadevom. Zmešamo 2 žlici moke, 3 zavojčke vaniljevega sladkorja in malce soli, približno pol žličke. Tole preprosto stresemo čez hruške, premešamo. To bo poskrbelo, da bojo sokovi, ki bojo ušli iz hrušk med peko, ujeti v nekakšen sok oziroma omakico. In potem smo že pri koncu. Samo pito še sestavimo, pa smo. Ohlajeno testo prestavimo na papir za peko, pokrijemo s folijo in razvaljamo na debelino približno 3 mm. Požen, Jože, požen! Spet ste tukaj, spet ste me ujeli, skoč me ujamete, ok. Ko imamo testo razvaljeno na nekje 3 do 5 mm debeline, oziroma malce širše, kot je vaš pekač, tako da bomo lahko oblikovali še rob, preprosto odstranimo folijo. Tole je najlažji način, kako testo spraviti v pekač. Peki papir samo, probamo zaredno. Tole, te malce da še popraviti in to je to. Prepikamo z vilicami. Dodamo hruške, jih enakomerno razporedimo po piti. Pito prekrijemo še z drobljencem in prestavimo v pečico. Pito bomo pekli na 180 stopinjah Celzija, približno dobro uro, no, uro 10, uro 15 se bo pekla, odvisno koliko sočne so vaše hruške. Pečemo jo na sredini in brez ventilacije, vmes pa dejte le pogledati po tam po dobre pol ure. Če se vam zgodi, da preveč revi, jo preprosto prestavite niže v pečico ali pa pokrijete z alufolijo. Dober tek vam želim.